Živjo, Urban. Živjo. Midva se tikava, ker sva se tako zmenila že na prvi kavi, ko sva se srečala. Danes sediva na stolih, ki jih je oblikovala Petra Doljak, tudi ena od naših gosti na dogodku Premik 1:1 novembra 2016, v prvi sezoni. Kako se počutiš na njih? So udobni? Kako se počutim? Čutim tole na hrbtu, eno trdo zadevo, čutim udobnost na podritjo. In moram te upozoriti, da če me vprašaš, kako se počutim, s tem se jaz ukvarjam, torej ti bom zelo natančno odgovoril, boljš, da ne gremo v to smer. Če bi me pa samo vprašala, kako se počutiš, brez na tem stolu, bi pa verjetno čist kaj drugega odgovoril. Recimo to, da opazujem množico ljudi in se čudim, kdo bi bil toliko nor, da pride mene poslušati, da čutim malo mrvlince in tako naprej. Si kognitivni znanstvenik. Večini ljudi, ali pa verjetno zelo dosti ljudem, to ne pove prav kaj dosti. Ne. Kaj zares počneš? S čim se ukvarjaš? A jim razloživa? A lahko dvigne roko tist, ki mu to kaj pove? Sam zanima me. No, neki je, glej. No, neki, ampak mislim, da nisem dost falila, ker sem rekla, da ja, večini. Ja, že 10 let imamo študij kognitivne znanosti na univerzi, zato me malo zanima, koliko se je zdaj to že razširilo. Kognitivna znanost je skupno ime za vse discipline znanstvene, ki se ukvarjajo z raziskovanjem duševnosti, torej našega uma, čustev, vsega tega paketa. Torej, neuroznanost je zdaj zelo popularna, da znamo zdaj slikati možgane, ne da bi nujno morali jih odpreti in to je zelo pomaga. Psihologija seveda, delno tudi filozofija, zadnje čase umetna inteligenca, ne, postaja vedno bolj pomembna in tako naprej. Ne. Tako da združenje vsega tega ima to ime, kognitivna znanost. V resnici gre pa za vse te stvari. In kognitivna znanost zna opazovati zavest in človeško duševnost iz več perspektiv. Kot sem rekel, najbolj taka seksi je zadnje čase to, da možgane opazujemo. Ne. To tudi v poljudnih revijah najdemo zdaj veliko teh slik. Vaši možgani, ko ste zaljubljeni, vaši možgani, ko ne vem kaj. In temu rečemo dogodki v možganih. To je en del, s katerim se ukvarjamo. Drug del je seveda vedenje. Gledamo vedenje ljudi, s tem se večinoma psihologija ukvarja. Zelo novo, čeprav se je v resnici s tem pred 100 leti začela kognitivna znanost, ampak vmes je bilo malo pozabljeno, je pa opazovanje doživljanja. To je pa tistega dela, ki ga pa lahko samo s tem, da vprašaš, zveš. Ne moreš, ker recimo, če nekdo takole mrko gleda, ne, torej opazujemo lahko njegovo vedenje, ampak še ni čist jasno, kaj je za on doživlja. Ne. Mogoče je sam zamišljen, mogoče je jezen, ne vemo. Ne. In zadnjih 20-30 let je pa to na veliko prišlo noter, ker smo ugotovili, če nič drugega, da ne moramo razumeti unih slik, možganov, ki jih znamo zdaj tako lepo narediti, če ne razumemo, kaj je takrat ta človek doživljal. In ta delček je moja specialnost. Ukvarjamo se tudi z ostalimi stvarmi, ampak moja res specialnost je pa, da pogledamo, kaj, da probamo ugotoviti, kaj ljudje doživljajo. Okay. In zakaj je to bazično raziskovanje doživljanja pomembno, zakaj je nujno, zakaj to potrebujemo? Ja, vedno To me veliko sprašujejo ljudje, novinarji in tako naprej. Zakaj bi se mi ukvarjali s takimi, velikrat rečejo filozofskimi stvarmi, kaj zdaj je zavest, kaj mi doživljamo. Ne? In potem navadno moj odgovor je, da jim citiram Faradaya, to je bil človek, ki je ni ravno odkril, ampak je prvi začel eksperimente pred 200 leti z elektriko delati. Ne? In takrat ga je en angleški minister vprašal, dragi moj Faraday, kaj bi ta elektrika lahko komu koristila, ker on je imel tam neke krpice, ki jih je drgnul in pol je neki tam zaprasketal. Zakaj bi to lahko komu koristilo? In on je rekel, dragi moj minister, ne vem, ampak najverjetneje, čez neki let boš lahko iz tega davke delal. In to je osnovno vprašanje, ne? Osnovno, zakaj bi človek nekaj raziskoval, kar ne bo takoj mu več denarja prineslo ali pa takoj več slave ali karkoli. Ne? In to je eno vprašanje, s katerim se zadnje čase družba zelo slabo sooča. Ne? 50 let nazaj je bilo veliko več takih raziskovanj, kjer so
fiziko, recimo, ne, ker je, kdo bi si mislil, da, da bi tam neke, neke zelo odštekani eksperimenti, ki jih je ameriška najprej vojska dela, pa so jih pa na CERN-u delali, da bi zdaj iz tega internet nastal. Ne. Takrat je bilo to eno igranje z, z enimi idejami, ne, in, in tako naprej, elektrika in tako naprej. Tako da osnovna stvar, ki, ki jo mi probamo gojiti, je, da, da gledamo na doživljanje kot nekaj, kar ni nujno koristno. Kar pa še ne pomeni, da ni koristno. Ne? Kar pa še ne pomeni, da ni koristno. To je, razlika je v tem, da, tako kot recimo, če se ti avto pokvari, ti lahko, seveda, ko se ti, ko začne se tam kaditi ven izpod pokrova, takrat moraš pa na hitro nekaj narediti in ni zdaj važno, kaj je to, moraš tisto ustaviti in dobiti nekoga ali pa sam nekaj porihtati. Če pa ti si se prej začel zanimati za to, kako deluje ta motor in, in kaj je to hladilna tekočina in kam gre noter, potem pa je to čisto ena druga stvar, najverjetne se ti sploh ne bo pokvaril. Ne. Pri doživljanju je najbolj tak ekstremen primer, je seveda, večinoma ga ne opazimo. Mi večinoma ne vemo, da doživljamo. Mi mislimo, da je svet in ta svet se nam, kar, mi kar vemo, kako je. Jaz kar vem, da Eva tukaj sedi in kima in se drži za glavo ali pa vsaj v mislih se drži. To mi kar vemo to. Pozabimo to, da, da jaz to vidim tebe, da jaz slišim ene glasove, da jaz, torej, da doživljam vse skupaj. To pozabimo, spomnimo se tega navadno, ko zaboli. Ko zaboli, ko duša zaboli in takrat potem spet, tako kot, ko začne se kaditi spod pokrova, moramo psihoterapeuta ali pa tablete ali pa nekaj takega, hočemo hitro porihtati. Ne. Kaj bi bilo, če bi se prej začeli s tem ukvarjati? Ne? Kaj, če bi mi opazili, da živimo v eni pokrajini doživljajski, kjer je vse obarvano z našimi notranjimi občutki? S tem se mi ukvarjamo. Zakaj? Zakaj se ljudje odločajo, kakor se odločajo? Zakaj ljudje delajo stvari? In, in ko se enkrat začneš ukvarjati z doživljanjem, ne, je veliko presenečen na tej poti. Vidimo, da, da večina tega, kar si mi mislimo o sebi, o svetu, o, o svojem življenju, je samo ena zgodba, ki jo stalno pletemo. Ne. Recimo, ravno zdaj sem eno raziskavo bral, ta ni naša, da, ki se tiče intervjujev, ki recimo za službo, tako, ne. Če daš ti človeku toplo pijačo v roko, bo veliko boljš ocenil, bo imel veliko boljši občutek do tistega, ki mu pride prvič na pot, recimo nekoga, s katerim mora intervju narediti, kot pa če mu daš eno ledeno pijačo. Ampak, če boš pa tega človeka vprašal, pa, ali pa boš rekel, a veste, zanimivo, prej, ne, mi smo zdaj to statistično resno preverili in se izkaže, da ljudje takrat, ko imajo toplo pijačo, veliko bolj toplo ocenjujejo ljudi, so veliko bolj prijazni, mislijo o ljudeh, da so veliko bolj prijazni in tako naprej. Bo rekel, ne, to pa je nemogoče, jaz pa že tega ne bi naredil, to se ne more meni zgoditi, jaz sem prepričan, da sem se jaz odločil ali pa odločila zato, ker je on res tak. Ali pa druga raziskava, recimo v Izraelu so vse sodnike pregledali, sodnike, ki daje, ne, kako se temu v slovensko reče, v angliščini parole, torej pogojni odpust. Ne. In se je izkazalo, da sodniki takoj po kosilu, zdaj upam, da se nisem, nisem zamešal, ampak pač recimo, takoj po kosilu je veliko večja šansa, ampak in to tako, 70% večja šansa, da boš spuščen, kot pa na konc delovnega dneva. Ne, in to sodnikom so predstavili to in so sodniki, ne mogoče, jaz pogledam podatke in je to čisto objektivno. Torej, mi ne moramo o sebi verjeti, dokler se res ne zazremo v svoje doživljanje, kako nas vse vodi, kako smo mi ene lutke, ki vse, kar mi več ali manj delamo, je, da si izmišljujemo eno zgodbo o svojem življenju in opravičujemo svoje sodbe. Ne. In edini način, da se s tem soočimo, je, da začnemo svoje doživljanje gledati. V enem delu tvojega raziskovanja ste se z ekipo dotaknili tudi blagovnih znamk. Običajno je bolj pogosto, da se raziskuje, kako blagovne znamke vplivajo na nas. Vi ste se dotaknili tega malce drugače. Kako je ta raziskava potekala, kaj je bil njen namen in kaj ste odkrili? Ja, ta raziskava še poteka. Zdaj, to je en od teh primerov, kako je eno čisto naše popolnoma radovedno bazično raziskovanje pripeljalo do nečesa, kar nekateri ljudje menijo, da je koristno. Ne. Začelo se je tako, da
da smo, mi imamo na različne načine človeško doživljanje opazujemo. En od teh je, da imamo eno aplikacijo na teh telefonih pametnih, ki človeka ob naključnih trenutkih spomni, da zapišejo, kaj so doživeli v tistem trenutku. Zato, ker temu rečemo vzorčenje, ne? Ker takrat nisi pripravljen. Večinoma, če vprašaš ljudi po doživljanju, ti bodo dali eno zgodbo. V tistih trenutkih pa nisi pripravljen, da boš moral pogledati svoje doživljanje. No in pač dolga zgodba, ampak eni izmed uprave, dela, tako to je bilo kar nekaj let nazaj, so videli, da nekaj podobnega, da je to zdaj moderno v svetu in so me prosili, če bi lahko jaz raziskal, kaj doživljajo bralci dela, ko berajo časopis in tudi kak je njihov odnos do blagovne znamke dela. In potem smo se res mi tega lotili in smo bili popolnoma to je bilo moje prvo soočenje s takim bolj poslovnim raziskovanjem in sem bil popolnoma šokiran, ko smo počasi odkrili, da večina ljudi, seveda smo jih najprej vprašali, zakaj pa berete delo, pa tako, ja, da vidim, kaj se dogaja po svetu, to je. In mi in ti, s katerimi smo delali, naši udeleženci, smo bili šokirani, ko se je izkazalo, da večina jih sploh ne bere dela zato, da bi dobili informacije. Ampak zato, da ko si odprejo tist velik list papirja, si skuhajo bar, kafe, domačica ali pa po službi, mislim vmes, da je to en tak varni mehur, kjer imam jaz 10 minut socialno upravičenega časa, da malo imam za sebe časa. In tega noben ne ve in še zdaj nihče tega ne ve in zaradi tega ljudje zdaj ne beremo več papirnatih časopisov, ker imamo ta občutek, da moramo iti po neke informacije in to jaz na telefonu veliko hitreje in veliko boljše dobim. Ampak tistega, kar nam je res dajalo, 20% približno ljudi, ki smo jih, s katerimi smo se pogovarjali, res samo za informacije. In tisti so se v roku par mesecev po našem, so se že odjavili od dela, zato ker so videli, da na telefonu veliko hitreje dobi do veliko boljše informacije. Tisti, ki so pa dojeli, da je to nekaj zelo pomembnega za njihov duševni mir, so pa seveda ostali naročniki. Nažalost so pa zamenjali upravo dela, ampak potem so pa druge firme zvedle, da zdaj mi to delamo, tako da zdaj se pač delamo to raziskavo, kako ljudje doživljajo blagovne znamke, tudi recimo ugotovili smo, da dodelajo neka naklonjenost in tako naprej. In spet s to metodo probamo ljudi ujeti, takrat, ko so v stiku z recimo blagovno znamko in videti, kaj doživljajo. Zanimivo za naše raziskovanje je to, da je približno polovica ali pa malo manj kot polovica ljudi si zelo želi, nam pišejo potem teh udeležencev, ne. Navadno je tako, da udeleženci v takih raziskavah pol dobijo kakšne brisače ali pa nekaj. Ne. Se pri nas so tudi dobili nekaj, ampak kar precej nam jih je pisalo, da bi še kaj z nami delali, zato ker so se nekaj vseb naučili. Ne. Raziskovanje doživljanja ni sam nekaj v laboratoriju, tist, ki ga raziskuješ, bo nekaj oseb zvedel navadno. Dobrega, slabega, to je drugo vprašanje. Ne. Tako da, tako približno, s tem se ukvarjamo. No, zanimivo. Jaz upam, da je tudi najin pogovor koga spodbudil k temu, da bo začel razmišljati ne samo o tem, o čem razmišlja, ampak tudi kako razmišlja. Ne? Tako da, hvala za pogovor in srečno. Hvala.